Oh, we got you. Hop on. I don't know, we got Malo tako, tako ti ga vrti. Eno slugo mi narete, zdaj pa tukaj brat karabom. Ne bom tukaj, vidiš pa mi, tu je pa tisto, ki se reče, jebaj na glavo. Zelo me bote. Zelo me bote v spominju stali, ker imam to. Standard, Jazbečar. In drugo mesto, Dolgodlaki, Standard, Jazbečar. Vse mlade, vse, ki so dobili, to se skupine FCI 3, ki so prejeli naziv Junior BOB. Mladi prvak pasme. Veš terjer in tretje mesto, risasti Fox terjer. Pred Best in Show Ring se pripravijo prvaki, mladi prvaki pasem skupine FCI. Drugo in tretje mesto, kratkodlaki Standard, jaz začal. Še mladi prvak pasme, to se pravi Junior BOB. Tisti, ki so prijeli naziv Junior BOB, tretje mesto, Planinski gonič. Drugo mesto, Hanovranski barvar in prvo mesto, Dalmatinec. Počasi odloča in sicer tretje mesto, Rodezijski grebenar. Drugo mesto. Drugo mesto, Basset Hound. In zmagovalec skupine FCI 6. Hanovranski barvar. Bravo. Bravo. Tretje mesto, nemški žimavec. Drugo mesto, nemški kratkodlaki ptičar. In zmagovalec, mladi zmagovalec skupine FCI 7, vajmeranski ptičar. Nemški kratkodlaki ptičar, Gordon Seter. Nemški žimavec. Tretje mesto, vajmeranski ptičar. Drugo mesto, Gordon Seter. In prvo mesto, nemški kratkodlaki ptičar. Nemški prepeličar. Drugo mesto. Poker španjel
In zmagovalec, mladi zmagovalec FCI 8. skupine je Zlati prinašalec. Tretje mesto, angleški kokršpanjel. Drugo mesto, angleški springer španjel. In zmagovalec je Zlati prinašalec. Drugo mesto, resasti standard jaz večer. In prvo mesto, Zlati prinašalec. Najlepši mladi prs razstave Cat Snežnik 2016 je Zlati prinašalec. Tretje mesto, nemški kratkodlaki ptičar. Drugo mesto, pritlikavi resasti jazbečar. In prvo mesto, Zlati prinašalec. Najlepši pes. Tretje državne razstave psov lovskih pasem Cat Snežnik 2016 je Zlati prinašalec. Čestitke vsem zmagovalcem. Upam, da ste preživeli en krasen dan na tem prekrasnem koncu mikrofona. Zahvalil bi se vsem razstavljavcem, kateri ste sodelovali na razstavi, vsem obiskovalcem. Zahvalil bi se sodnikom. Sodniku Bojanu Debršku, hvala za sodelovanje na razstavi. Sodniku Robertu Bandlu, sodniku Milanu Čulinoviću. Povabil bi še delegata Jožeta Vestra. Zahvaljujem se vam. In pa predsedniku Kinološke zveze Slovenije, gospodu Egonu Dolencu. Hvala za udeležbo na razstavi. Spoštovani razstavljavci, spoštovani strokovni kader, spoštovani sodniki, spoštovani organizator. Pripeljali ste zelo uspešno kinološko prireditev do konca. Vsem udeležencem želim, da bi se v naslednjem letu 2017 videli še v večjem številu. Želim vam srečno na povratek domov in s tem zaključujem Cat Snežnik 2016. Srečno.